Se pravi, pa gremo tlele čez vas, pa pol pa moke damo, ki je čez, pa čez mosta, ne? Ja. Ok. Se pravi, zdaj smo rekli na Godičevem, rabimo slediti tele niti in tik pred tem ovinkom moramo zaviti tlele na Jaso in iti proti vasi, Krample. Zdaj pa, če bi pa tle približno zmeril iz naše smeri, kje je smer jezera, če bi hoteli iti kar naravnost, čez drn in strn, naredim pa tako, da dam kompas na našo točko stojno, kjer se nahajamo na zemljevidu in proti našemu cilju. In vrtim vetrovnico toliko časa, da se igla spet pokrije s črko N. In kaj dobimo s tem? Kako se reče temu? Sever. Azimut. Azimut je kot gledano torej odnosno na smer sever. Se pravi, sever je smer nič, nič, a ne? Tako, dokler ne prije točno na sever. Zdaj se je malo še premaknili, damo tole nazaj. Torej, bolj ko ste natančni, bolj natančne rezultate boste imeli tudi na terenu. Se pravi, če že tukaj v štartu zgrešite en centimeter na zemljevidu, pri meritvah, boste v naravi zašli koliko? 250 metrov. A boste najdeli tam izvir vode? Ne. Bo 250 metrov stran, to je kar precej.